Živjo, Duša, ti si tukaj. Živa. Super, rabim te. Mislim, moj prijatelj te rabi. On je že lani oddal vlogo za sončno elektrarno. So mu tudi vse skupaj odobrili, a ne? Ampak zdaj pač ne ve, fant, kako se lotiti, kako ne vse skupaj izpelja. Imaš kakšen nasvet? Seveda, če že ima soglasje, to pomeni, da je v starem sistemu letnega netmeteringa pod pogojem, da sončno elektrarno v resnici postavi in da jo priklopijo do konca leta 2024. Ok, priklopi, postavi, kaj to pomeni, da mora delovati do konca leta 2024? To pomeni, da mora biti zgrajena in da mora biti tudi priklopljena v omrežje. In zdaj, ker ta priklop v omrežje izvaja elektrodistributer in bo imel konc leta ogromno dela s temi priklopi, je nujno, da se jo res čim hitreje postavi, da se ne bo na konc teh rokov zamudilo. Mi lahko to kako pokažeš? Seveda, greva pogledat. Dušan, omenil si izvajalce. Se mi zdi to zelo pomembno pri izbiri, a ne? Jaz bi ne bi rekel izvajalce, jaz bi rekel partnere kot izvajalca, ker zato, da postavimo en cel tak sistem z energetskim managementom, s hranilnikom in tako naprej, da se potem ponudi recimo elektrika, prenosi viškov, da se stranko pelje skozi celoten proces vloge, soglasje, vsa birokracija in da je to narejeno do konca leta 2024, potrebuje partnerja. In zdaj moje naslednje vprašanje, če te ne bi poznala, bi bilo, kdo je primeren partner. Pa me poznaš in veš. Tako, in ker smo zdaj spet pri Munovi steni, ki kaže ravno to, kako v bistvu skuša zajeti celotno ponudbo, a ne? In se mi zdi, da je to odgovor tudi na moje vprašanje, a ne? Tako in tvoj prijatelj nas samo pokliče in mu bomo pomagali. Najlepša hvala in isto velja za vas. Če imate kakšno vprašanje, samo pokličte.